Ko je Mika povedala, smo nekako, ko smo koncipirali dan arhitektov, začeli se z neko tematiko sodelovanja med arhitekti in krajinskimi arhitekti. Potem se je to počasi razvilo in zdaj bomo danes se bomo pogovarjali o sodelovanju vseh strok, ki so znotraj zbornice in še zraven tudi za inženirji in nekustnosti, ki so v naši dejavnosti, ampak niso vključeni v zbornico. Zdaj, pažam kot predsednik zbornice, potem aktivni funkcionarji, ki delajo za zbornico, da v bistvu člani so razmerno malo vedo, kaj zbornica sploh počne in zakaj si danes v bistvu prizadeval. Tako da je v bistvu tole moje začetne besede bolj namenjene v bistvu eno drugo temo, sodelovanje strok v zbornici. Vse tiste tri stroke, ki so vključene v zbornico, kako se v bistvu, kje se vključuje, kako to mi posodeluje in poradne. Tako, gledajte, zdaj počas bo 20 let, odkar se je začel ta novejši zbornični sistem v Sloveniji. Začeli smo v RDS-ju, pa smo imeli v bistvu tako modro vodstvo, da smo se leta 2004 uspeli izločiti, zaradi tega, da lažje v bistvu zastopamo naše lastne interese. Cilji, ki jih imamo vse skozi, je reguliran poklic, potem šole za akreditacijo, pa tudi prost pretok storitev. Zdaj, to so teme, ki so v bistvu problematične, zaradi tega, ker neko prioritetno, ali neko vlogo, monopolno vlogo arhitektov v družbi preprečuje. Ena od osnovnih funkcij zbornice je samo regulacija stroke. Zdaj tega zbornica tudi mi je bila ustanovljena in to je osnovna funkcija vseh zbornic v Evropi. Po pogodbi z državo isto vodimo imenik, zagotavljamo strokovne izpite, podeljujemo licence, sprejemamo kodeks poklicne etike in izvajamo nadzor nad spoštovanjem aktov. To so potem še dodatne funkcije zbornice, ki so pa v bistvu tiste, s katerimi se v bistvu mi kot neko aktivni člani te zbornice največ ukvarjamo. Število članov se je zadnjih 10 letih povečalo za približno 20%. Ob koncu lanskega leta nas je 2447, na spodaj se pa vidi v bistvu te rdeče črtice, kakšen je letni prirast. To je število strokovnih izpitov. K temu grafu bi jaz dodal še nekaj podatke in sicer, da približno 25% vpisanih v prvi letnik fakultete potem dela v stroki. Da se pa ta številka v zadnjih 2 letih prepolovila, se pravi, da je 14% tistih, ki se vpiše na fakulteto, potem aktivnih v stroki. Tako da tukaj se vidi v bistvu, kakšna neko sorazmerna huda kriza se pojavlja v zadnjih 8 letih, ker mladi potem nimajo možnosti, da bi prišli do prakse, nimajo perspektive, da bi delali v poklicu in to pomeni počas tako dolgoročno, da naš poklic v bistvu eno državo, ker bomo neko strokovno začeli stagnirati. Statistika izrečenih disciplinskih postopkov, tukaj ni res, da zbornica v bistvu nima rezultatov, to so rezultati. Jaz moram reči, da neko disciplinsko izganje so razmerno dobro delajo, da smo lahko z njimi zadovoljni. Zdaj pa ta participacija strok v skupščini se pa v bistvu kaže skozi skupščinski ustroj. V skupščini je 33 članov in to je najvišji organ odločanja v zbornici. Sestavljajo pa predstavniki matičnih sekcij in predstavniki regij. Matične sekcije in strokovni svet matičnih sekcij so razdeljeni, prihajajo iz treh strok, arhitekturne, krajinsko-arhitekturne, prostorske načrtovanju. V strokovnem svetu so pa 3 predstavniki članov matičnih sekcij. Ampak to je nekaj vprašanje v zvezi s tem, ker tukaj je zdaj mogoče najlažje pojasniti. Zapravo na volitvah, ko kandidirate,
potem tisti, ki imate največ glasov, na spodročja matičnih sekcij, predstavljate v strokovnem svetu matične sekcije in ste potem člani skupščine. Regije, jih je 7, tukaj se vidi v bistvu narejene so za tega, da je zastopanje članov v skupščini sorazmerno enakomerno. Največ članov je v Ljubljani, približno 700, se pravi več kot polovica. In na osnovi tega je potem tudi skupščina nekaj bolje mogoče asimetrično razdeljena. Član skupščine je pa nekaj tisti, ki prihaja iz regije, pa neodvisen od svoje stroke. Imamo volilno komisijo, sestavljajo 3 člani, vsake 2 leti so te volitve, vpisna komisija, odloča o vpisu posameznikov v imenik, v izbrisu in tako naprej, 3 člani, vsak je predstavnik svoje stroke, izpitni odbor, to so naloge izpitnega odbora, skupaj je 33 izpraševalcev, najhecen. Disciplinski organ in 20 članov, se pravi, da je nekaj že velik del članstva vključen v samo aktivno delo zbornice. Potem imamo pa izvršne neko strukture, tukaj spada predsednik, upravni odbor, občinski svet, strokovni svet. Potem imamo strokovnega sodelavca, to je Vlado Krajcar, komisari za informiranje, za zakonodajo, za strokovno pomoč in 3 redno zaposlene v strokovnih službah. Kaj je to? Finančno poslovanje zbornice. To je neko graf, tisti, ki je najvišja točka, takrat je bilo največ enačajno. Če gledamo te spodno, neko te spodno krivuljo, ko se temu reče, se vidi, da so prihodki iz natečajev v zadnjem letu praktično nič. Se tega, ker so javne investicije odstavile, spremenil se je zakon in smo tukaj, kjer smo. Zdaj upam, da bo novi zakon o javnem naročanju to spremenil. To je prikaz števila na natečajev v najboljših letih, to je bilo 2008, ki je bilo 17 na leto. Zdaj se dogovarjamo se za 4 nove, upam, da se bomo kaj dogovorili. Zdaj pa, kaj so cilji, recimo, te generacije, ki je zdaj tukaj na teh vodilnih mestih, postavljanje pravnega reda, ki zagotavlja kakovost in uveljavlja stroko. To je v enem stavku povedano vse tisto, s čemer se v bistvu ukvarjamo. Zdaj, če hočem imeti tekočo informacijo v zvezi z zakonodajo, zbornica sodeluje v izvedbi skupaj. Izmenjali mnen o posameznih rešitvah novega zakona, ki se pripravlja. Zdaj, prvi drafti se mogoče že malo pojavljajo v javnosti, drugač pa zaenkrat tega ne moramo dajati v javnost, ker so to delovne verze in se spremenijo lahko čez noč. To je drugi zakon, ki je neko ali pa te druga, neko cilj, ali pa neko to so naporedni cilji, je regulacija poklicov in dejavnosti. Tukaj upam, da bo ta neko zakon, ki se pojavlja, da bo uredil naš položaj na tržišču ali pa v družbi. Obveznost javnih natečajev v postopkih javnega naročanja, mislim, da smo tukaj neko skupaj s civilno družbo, pa z inženjsko zbornico, uspeje, da se bo v novom zakonu o javnem naročanju pojavila neko drugačna obveznost za izvajanje javnih natečajev kot je zdaj. Pripravili smo neko raziskavo, ali eno zelo dobro raziskavo o zaposlenosti strokovnjakov v javni upravi, ki kaže porazne rezultate. Tako da naslednja akcija je, da v bistvu družbo, politiko poskušali prepričati, da bi postopki lahko potekali veliko bolj strokovno in hitreje, če bi bili v občinskih upravah in na upravnih notah zaposleni tudi strokovnjaki, katerih je približno 5%. In potem neko zadnja naloga, ki pa ne bom rekel zadnja, pomembna naloga, ki imamo v tem mandatu, je pa tudi razčlenitev vrst objektov, v kateri se izdela načrt krajinske arhitekture. V današnji zakonodaji s tem skoraj nič, se pravi, ni nič določenega, pač glede na to, da se zakonodaja menja, bi bilo dobro, da bi se v bistvu tudi te stvari uredili. To je drugi
nabora, pa drug paket naših prizadevanj in ciljev, zmanjševanje nelojalne konkurence in uveljavitev dobre prakse. Želimo si, da bi v bistvu za javno naročanje uspeli vzpostaviti nek nabor vsebine storitev, ki jih moramo narediti arhitekti in vsi ostali projektanti, da se bo točno videli, kaj so naše obveznosti in kaj naročniki naročajo. Ne da je to kar en projekt, ki je vreden, je mogoče 15% od tega, kar bi mogel biti, mi res znamo veseno, in potem naročniki tudi tisto dobijo. To s to prakso bi radi s to standardizacijo preprečili. Naš vzor je v bistvu vsebina storitev, kot jo imajo Nemci, v svojem neko ceniku. In zdaj, če se bo zraven še cena pojavila, to boš. Zdaj, kar se cenikov tiče, se kaže v Evropi nek trend, da pa mogoče država za javno naročilo vsem malce. Zapravo, mi smo zmeri tvore malo zadej, upam, da bojo to mogoče naslednje generacije dosegli, ker to so postopki, ki trajajo že neko do zdaj, že 20 let. Spodbuja na popraševanje po kakovostnih rešitvah, naredili smo spletni portal, kjer bi člani zbornice, kjer bo člani zbornice, če se bo pojavil zakon o dejavnosti, v bistvu evidentirani kot podjetja. Prav, da bo ta portal v bistvu istočasno tudi v nekih kolektivnih podjetij. Potem naslednja točka, pa neko vse, ki je razvoj in dopolnjevanje pripomočkov za projektiranje, to verjetno poznate, kaj se je narejeno. Podatki za kalkulacije, cen naših storitev. Pred dvemi ali pa štirimi leti, ja, štirimi leti je bil narejen arhogram, je bil narejen, so tudi narejeni neko poenostavljena merila za prednanatnanje naših storitev. Te vsebine in te neko obsegi, časovni obsegi še zmeraj veljajo. Problem je samo kalkulacija ure. Zdaj, kalkulacija ure je nekje objavljena, naredili smo, pa bomo vsak čas novelacijo, ki pa ne bo bistveno drugačna, kot je ta, ki pač jo imamo javno objavljeno. Zakaj ne? Zato, ker pač temelji na realnih vrednostih. In tisti, ki bo hotel neko javni naročnik, mi ne moramo nekoga prisiliti do tega, da bo začel ugotavljati dumping neke ponudbe, ampak javni naročnik lahko na osnovi teh podatkov lahko začne potem v bistvu postopek ugotavljanja ali pa neko preverjanja nenormalno nizke cene in pride do tega, da se pač kakšni ponudniki lahko neko uškodili. Potem naslednji cilj je transparentni, nediskriminatorni postopek izvajanja javnega naročanja. En velik segment javnih naročil je tudi izven ali pa pod ceno na tečaju. Tudi tam bi lahko te stvari bile bolje urejene. To so poenostavljene oblike naročanja, ne za najnižjo ceno, mogoče za cenami, mogoče s kakšnimi enostavnimi idejnimi načrti zraven in tako naprej. Morajo biti pa te postopki transparentni in enakopravni, tako za projektante kot za naročnike. Eden naročnik pri ponudbi zahteva neko risbo zraven, istočasno pa ne veš, a bo ta risba ocenjena s strani stroke, kaj se bo potem z njo dogajalo in tako naprej. Velik preskok pa neko korak nas čaka pri energetski prenovi in trajnostni gradnji. Tukaj prihaja nova perspektiva, jaz upam, da ste o tem seznanjeni. Tisti, ki pa niste, boste pa mogoče v okviru zbornice dobili neke informacije, kam nas v bistvu pelje nova perspektiva v zvezi z energetsko varčno gradnjo. Zdaj za člane počne individualno svetovanje. Se pravi, če ima kdorkoli kakšen problem, telefon, elektronska pošta, odgovor bo 1, 2, 3, če se le da. Potem, ta druga nekud ta linija, to je zdaj novo, če ima kdorkoli kakšno potrebo, da je mogoče se prednitve vdane,
prostor za kakšne svoje neko sestanke in tako naprej. Se pa treba prej najaviti. Če pa ta sestanek traja malo več časa, se pa potem tiste neko nadomestila, ki se pojavijo z tega, naprej van simbolične narave, za tega, da v bistvu vsem poskušamo imeti neko omejitev. Spektanske zavarovanja, razne mogoče redkih, pa dve neko zavarovalnica, ne pokrijejo nič. Torej tukaj se bomo v bistvu tudi v sklopu neko te nove zakonodaje poskušali, da se tudi to področje razvilo. Povezujemo se z vsemi možnimi organizacijami v Sloveniji in posamezniki. Notranje organizacijske zbornice poskušamo v bistvu izboljšovati za tega, da bi zmanjšali stroške. Mi smo pred tremi leti smo zmanjšali članarino, to je šlo v bistvu naš neko račun zmanjšanja zaposlenih, takrat smo v bistvu število zaposlenih zmanjšali za dva. Zdaj pa z notranjo reorganizacijo dela poskušamo še vedno te stroške, ki jih imamo, vzdržati na tej ravni, ker v bistvu vse ostalo se drži, elektrika se drži, vse stroške, ki moramo plačati pošta, to raste, ampak članarina postaja, zdaj je enaka že 10 let, ne, ali nižja. In tudi naš neko pomemben cilj je pa vključevanje novih ljudi v operativno delo zbornice, ker pač vsi se počas staramo in počas je potrebno narediti neko generacijsko zamenjavo. Tretji pomemben področje je pa informiranje članstva. Jaz bi se mi ti posebno zahvalil, da smo uspeli neko narediti novo spletno stran, ki je zelo neko uporabna, zato ker jo lahko sami upravljamo. Prej smo mogli zmeri prosti računalnika, res nam v bistvu kaj naložil, da to samo funkcionira. Potem tisti, ki nimate klipinga, se naročite, to so vsakodnevne novice o neko dogodki po medijih, od nekodnevnikov do televizije, radija. Potem je novičnik, tam je napaka, zdaj, da pač neko iskalnik napak ni najdel napake. Obveščanje dogodkih preko spletne strani ali e-pošte. Če pride do kakšnega pomembnega dogodka, bom pošljamo mail. Ker tega je sorazmerno veliko in ljudi radi čim manj nadležni. Ne. Potem so tukaj letni regijski zbori, pa neko nekaj dnevi, kot so proti današnji. Strokovna pomoč in svetovanje članov vsebuje zbirko veljavnih predpisov. To je najdete na spletni strani 240 pravilnikov zakona in tako naprej. Zbirka tolmačen predpisov je zraven neko naslednji predavček. Zbirka veljavnih standardov. Imamo standarde, ki jih pa ne smemo objaviti javno, zato je, ker so avtorsko zaščiteni. Tako da, če ima kdo kakšno željo, da bi ga videl, ne pokliče, se bomo zmenili, pa ga ne pride povedati, koga za ne 2-3 ure in to nese. To odgovorilo na individualno vprašanje na leto, to pomeni vsak drugi dan en odgovor, to ni tako malo. Zdaj kot govor na individualno vprašanje, tiste vprašanje, ki so pa bolj pomembna, ki se v bistvu tičejo vseh, pa neko večjega števila, so pa potem objavljene tudi na spletni strani. Pa naredili smo tudi prevod nemški smernic za trajnostno gradnjo. V bistvu je to objavljeno na naši spletni strani. Bilo je nad 100 izobraževanj, 18 ekskurzij, pripravljen koncept izvajanja obveznega strokovnega izobraževanja. Tukaj neko naše ankete kaže različne rezultate. Eni bi radi to neko strokovno izobraževanje, dodatno strokovno izobraževanje imeli za obvezne. Te drugi podatki pa kažejo, da to je to, če so več. Da se pač itak sproti izobražujemo, kaj delamo. Ne? Zdaj, to je tako. Mi si prizadevamo, da bi bil neko obvezno izobraževanje obvezno, ne glede na posledice. Pa neko sodelovanje s fakulteto za strojništvo, zdaj neko poteka letošnje leto izvajanje usposabljanj za energetske izkazničarje. Do zdaj je bilo približno 33 udeležencev. To je pač, ne bom rekel, komercialni program. Ta program ni komercialni, neko je neko z minimalnimi neko prihodki, ali neko sploh nadomestili za kakor narejen, zaradi tega, da pač
smo v tem področju in da imamo potem preko teh strokovnjakov, ki sodelujejo v tem programu, tudi mogoče kakšen vpliv lahko na kakšne spremembe, ki se bodo dogajale v zvezi s tem področjem, v zakonodaji in tako naprej. To so neko projekti, ki so bili narejeni, se pravi, splošni pogoji za arhitekturne storitve, objavljen na spletni strani, približno 30 strani neko teksta, ki je uravnotežen med neko naročnikom in izvajalcem. Poskušajte to uporabljati, neko na vsakem središču bo se to dobro zaščiteni. Potem tam noter je vzorec pogodbe za projektiranje, namen je, da ga bomo spremenili, zaradi tega, da bo ratal mogoče za stanovanjske hiše bolj nastaven. Potem je tudi noter opomnik za definiranje projektne naloge. Svetujem, da ne vem, je vaša praksa, da se pač v bistvu začnete pri naročniku pogovarjati, da to prvi definirate projektno nalogo. Zaradi tega, ker ta praksa, ki jo imamo potem, ko pride do sporov, vidimo, da v bistvu pomaga. Potem ne veš, kaj kdo naročil, kaj kdo naredil in tako naprej. Tudi ne vemo potem, recimo, če pride do nekega takega hujšega spora, kdo je kriv, je kriv projektant, je kriv naročnik, zaradi tega, ker sta oba kup poskušala vrtati. Tako, okej. Potem je podrobnejša obrazložitev ponujenih del, tako da bi neki naročniki vedeli, v bistvu, kaj sploh naročajo. In mislim, da je tudi zelo pomemben zaradi nas samih tale priročnik avtorska pravica v arhitekturi, to, da lahko v bistvu na nekem mestu vidimo, kaj so naša dela, koliko je v njih avtorskega in kako smo lahko v neko zvedi s tem zaščiteni. Ker prihaja do sporov med člani, zbornice in tako naprej, tako da tukaj je zdaj en odgovor o tem. Sceno projektantskih storitev se ukvarjamo že 20 let in upam, da se bo nekoč to uspelo. To so v bistvu te zadeve, ki so bile narejene. Da če jaz pogledam urnik ali pa ure, ki smo jih zabili letos za tole note, ki se piše sprejemanje predpisov in zakonov, v bistvu ves čas, ki ga imamo na voljo, so v bistvu s tem ukvarjali. Tako pa ne smemo napisati, smo sam sedemkrat tam ne sodelovali. To je to. Vse, kar počnemo, počnemo na izhodiščih, ki so bila objavljena ali pa ki so bila obravnavana na teh prvih knjizah in posvetovanjih. Tako da tukaj, če bo kdo kaj dvomil, da smo se vzeli kakšen mandat, da to delamo po svoje, ni res. In smo v ministrstvu pojasnili, da smo sporočili, kakšne so naše pričakovanja. In poskušamo ta pričakovanja v okviru možnosti, ki so nam na voljo, tudi uresničiti. Nekje smo malo bolj uspešni, nekje nas pa čaka še precej dela. Tako? Zdaj, če gledajte, zadnja vrstica piše vključevanje članov procesih sistemskih sprememb zakonodaje. Ko bomo prišli do tega, da bo to ratala javna razprava, je na spletni strani pripravljena platforma, kjer se boste lahko nekako aktivno vključevali v samo debato v zvezi z zakonom. To so projekti, s katerimi poskušamo neko bolj pozicionirati naše stroke v družbi. Tega ni pomagati. Zdaj, da zadnja raziskava je zelo taka poučna, še ni čisto objavljena, da je počas poskušamo čim bolj prodati ali plasirati. To je neka statistika zadnjih 8 let. Skozi izboljšujemo natečajne postopke, potem, da so zdaj tega potem tudi ne podorite države lahko. Ta repita točka upam, da bo uspela. Zaenkrat v neko predlogu zakona je vse tako, kot mora biti. Politika pa to lahko potem upravljati malo. Pa predlogi pobude za spremenje zakonodaje javnega naročanja spada pač v to tretjo točko. Pa še je predragovanje, se ne moramo pomagati. To je mogoče ta zadnja točka, ki se zdaj če dalje bolj krči, da tega, ker ni več sredstvo. Mi smo v bistvu financirane zbornice prihaja iz treh različnih smerij, ali pa nekaj področje, nekaj čmarina. Te drugo so bili natečaji,
in to tretje je potem kreditiranje na javnih razpisih. Mi smo bili v neku preteklih, ne, morsko sredi, v začetku so razmerno uspešni z tem, potem so pa v bistvu razpisne pogoje tako spremenili, da enostavno ne moramo več kandidirati. Zato je, ker pač smatrajo, da ima neka strokovna zbornica lahko sredstva tudi za te stvari. Tako da v bistvu projekt Odprte hiše Slovenije, arhitektura in otroci, tih projektov zbornica ne počne več, to je dobro vesti sami. To šlo zdaj v neko druge roke. Ker pa moram reči, da pač sem vesel, da je zbornica v bistvu te projekte pomagala vzpostaviti. Obstaja še pivski zbor, znaš, ne? Posojamo prostor, nič drugega. Da ne bodo rekel, zakaj trošimo denar. Ali sem pa vesel, da so naši kolegi tako nekaj strani in je tako dobri, da pač to počnejo. Kdo so ti, ki pač poskušajo to čim bolj narediti, upravni zbor? Jaz bi te mogel posebej pohvaliti Miko. Zdaj, ker karkoli bi rekel tukaj tam, ko sem kazal, kaj se je delal na področju cen, na področju spletne strani, na področju avtorskih pravic, dnevo arhitektov, to je njeno delo, to lahko neko njeno sodelovanje. Tako da neko upam, ne, da se bo to še nadaljevalo. In to so potem nosilci posameznih projektov, ki jih bomo naredili v teh dveh letih, oziroma leto povrje, ki so ostali. Upam, da nam bo uspel. Moram pa reči, da res se v bistvu zadnjega povrjeta predvsem ukvarjamo s novimi priložnostmi v zakonodaji. Če ima kdo kakšno vprašanje, pobude, to je naš spletni naslov. Smo veseli, če bomo lahko odgovorili. Ima kdo kakšno vprašanje? Jaz bi potem želel, da v bistvu v nadaljevanju čim bolj uživate in da ne bodo neko ene dobre predavanje, pokada se bo kako lahko arhitekti sodelujemo tudi s krajinskimi arhitekti in obratno. Mislim, malo se heca, no. Upam, da kdo to razume kot zelo namerno. Začel je pa pa skop, ne? Najlepše arhitekture in tako naprej, ki upam, da bo v bistvu usmerjala našo dejavnost tudi v bodoče. Hvala lepa.